Pod informacijo in potem to ni več informacija, ampak je čista propaganda. In seveda prihaja do tega, da skozi to propagando pravzaprav dobivajo ljudi navodila, kaj govoriti in kaj ne. In pri nas prihaja pravzaprav do neke ne anomalije, do neke nepravilnosti, ko v medijskem prostoru pravzaprav kot odprtem prostoru javne besede sploh ne moramo seveda govoriti. Seveda so pa to povezane stvari, ne, torej z oblastjo, da tako rečem, hkrati pa z tistimi stvarmi, ki so bile tukaj že nakazane. Če je gospodarstvo padlo za 20 mest v konkurenčnosti, kot je bilo prej rečeno, verjetno je to rezultat ne samo svetovne krize, ampak ugotavljamo, da smo pri nas dvakrat bolj padali kot druge. Torej, pomeni, da imamo tudi pri nas seveda določene sami s seboj probleme, torej da nismo sposobni tega izpeljati. Če pa nismo tega sposobni izpeljati, ustvarjati pa je treba iluzijo, da smo sposobni tega to izpeljati, je treba pravzaprav zatesniti tudi medijski prostor ne nazaj in ustvarjati iluzijo demokratičnosti, nekakšno teatrokracijo, pravzaprav ki ustvarja vides, ki je daleč pravzaprav od resničnosti. In v medijskem prostoru, če smo padli na gospodarstvo za 20%, govorimo o korupciji, a ne, pri nas, kjer smo ohranili 27. mesto in se pravzaprav hvalimo s tem. Ne, to pomeni, malo smo, mečkom se je znižala, ne, tako še slabša je mečkom ta pozicija koruptivnosti v naši državi, ampak ohranilo se 27. mesto. Torej, istočasno imamo pa človeka, ki je član ali predsednik, ne vem, kako se reče, protikorupcijske komisije, ki je bil dan za dnem, noč za nočjo, uro za uro na televiziji in govoril pravzaprav o koruptivnosti določenih ljudi. Jih je v bistvu prej sramotil, kot govoril o korupciji. Kajti korupcija se pri nas ni zmanjšala v njegovem mandatu, ampak lahko beremo, da se pri nas kriminaliteta gospodarstva v zadnjih 9 mesecev za 70% povečala. Torej, vprašamo se, kaj se pa dogaja. In če opažaš da potem, da je na medijskem področju v zadnjih 2 letih, da so mediji po torej Reporters Without Borders pa Freedom House, ne, dve veliki civilni družbeni instituciji v Evropi, ki merijo pravzaprav to svobodo medijske krajine, se je pokazala, da smo padli za 16 mest v zadnjih 2 letih in da smo se približali državam, ki imajo omejeno svobodo. Torej je nekaj pri nas hudo narobe, če povežemo, torej, da smo gospodarsko padli, da nismo konkurenčni, če povežemo, da korupcija pravzaprav ostaja na istem nivoju in da se je medijski prostor močno zatesnil, verjetno je v nas samih en velik problem, ki se tiče tega, ali kot sem začel v začetku, če smo sposobni reflektirati našo pozicijo, torej razmisliti v nas samih, kje smo in kaj smo. Jaz trdim, da zaenkrat je oblastna struktura tako razporejena, da tega nismo oziroma, da namenamo, torej, to odstranjamo iz našega zornega koga in z raznimi slepili, kot sem rekel, da se, ne vem, predsednik korupcijske komisije pojavlja vsak dan na televiziji in govori o korupciji, kar ne vidite nikjer v Evropi, da bi se nek predsednik korupcijske komisije vsak dan pojavljal na televiziji in govoril o korupciji in sramotil pravzaprav ljudi in jim je imel dobro ime, sam človek je bil pa kaznovan in je pravzaprav delal zavržna dejanja in je, ne vem, tajno prisluškoval in podobne stvari. Torej, to so grozne stvari, ki se pri nas dogajajo. Ni tako vse odvisno od zdaj, od te poiščimo, ne vem, mlade ljudi, njihovo kreativnost spodbuditi in tako naprej. Ne, mislim, da je od celotnega družbenega ustroja odvisna tudi ta kreativnost, ki jo, recimo, je treba mladim ali pa srednji generaciji, če bo rekel, zagotoviti. Jaz bi dodal to so tudi meni, glede tega, kje so vzroki za to stanje. Torej, jaz bi šel tu sami ustanovnim temeljem slovenske države, takrat pa se je slovenska država vzpostavila. Takrat, ko so šli slovenski volivci na referendum za samostojnost Slovenije.
Torej, to vprašanje sem jaz že večkrat zastavil. Tudi politikam, recimo iz Demosa, ki so bili takrat v adekvatni vladi, namreč kakšni so bili pogoji za to, da se Slovenija osamosvoji? Ali je bil pogoj za to, da se ohrani vso oblast v javni upravi, v javnih inštitucijah, kot so univerze, kot so televizija in v gospodarstvu. Če je bil to pogoj takrat za osamosvojitev Slovenije, potem mi danes trpimo posledico tega. In je bila volja volilcev izigrana. Jaz ne vem, vas, kot ti si zgodovina, a je kakšna možnost, da se je opravi zgodovinska, sociološka analiza tega, kako smo šli mi v to osamosvojitev. Kajto, očitno se je tu zgodil, po mojem, nek ne sam sprevid, ampak prevara. Čeprav je malo težka beseda, ampak tako kaže, ker drugače tega razvoja ni mogoče predvideti v tej smeri. Ni mogoče predvideti, da bi pričakovanja državljanov v Sloveniji se tako izjalovila po 20 letih, če bi oboje, se pravi osamosvojitev Slovenije in demokratizacija družbe v vseh njenih vidikih, se pravi, šla paralelno, ampak očitno niste šla. In tu jaz vidim eden od ključnih razlogov današnjega stanja. Še glede na to, da preditev traja že dobro uro pol, bi morda pa šel zadnji krogom vprašanj, preden bi morda še dal publiki možnost, da postavi kakšno vprašanje. Pogledali smo se, zrcalce pokaži, zrcalo kaže kar naprej. Ampak, če ne bomo odprli vprašanja, kako hočemo naprej, pravzaprav je to današnji pogovor neke vrste jamra. Pa bi mogoče spet začel od gospoda Šurma. Krok. To je seveda na eni strani težko vprašanje, na drugi strani pa je treba tudi iskati odgovor, ki lahko pove, kako naprej. Jaz mislim, da je nujno, da pride do spremembe. Položaj, v katerem smo, zahteva nek poseg. Poseg je možno samo na demokratičen način. Nujne bi bile predčasne volitve. Če do tega ne bo prišlo, bo pač možno priti do spremembe pri volitvah, ki se bodo zgodile čez 2 leti. Do takrat je pa treba vsaj zmanjšati škodljive posledice, ki so nastale ob delovanju zadnjih 2 let. Jaz mislim, da se treba prizadevati, da okrepimo vlogo pravne države, kajti veste, tudi pravna država je tista, ki je garant gospodarske stabilnosti, gospodarskega razvoja in tudi nadaljnji gospodarski perspektiv. Pravna država je pri nas zdaj v zelo klavrnem stanju, z veliko kontrolo, tudi kontrolo javnosti, bi lahko prišlo do tega, da bi se to stanje izboljšalo. Drugega največ mehanizma ta trenutek ni videti v politiki, v državnem zboru, v parlamentu. Se mi zdi, da je težko priti do kakšnega večjega prelama. Razprave pač upozarjajo na marsikatere žgoče probleme, vendar očitno ne morejo vplivati na spremembo. Moj odgovor je ta, treba je oživiti vlogo civilne družbe, treba je pospešiti moč neodvisnih, razmišljajočih intelektualcev, ki se zavedajo, da pač
notranjo svobodo je treba zagotoviti, treba je spregovoriti in treba je na ta način tudi za javnim zavzemanjem za stvari, ki jih je treba spremeniti, to tudi doseči. Jaz mislim, če hočemo kaj spremeniti in gledati naprej, jaz bi bil optimist, ker nas je samo 2 milijona, če se ne znamo mi skup dobiti, ker 2 milijona ljudi, potem nismo vredni, da imamo svojo državo. Moja žena je Holandka, jaz še nisem videl večjih individualistov, kot so Holandci. Ko je šlo Holandcem za nohte, to je bilo že pred leti, so se zbrali skupaj vlada, delodajalci in sindikati. In so se v 2 dneh spremenili, kaj je treba narediti, da bo Holandra šla naprej. Kdo se bo mogel čemu odpovedati, kdo bo mogel kaj doprinositi. Tako imamo vasenarski kontrakt. In dokaj so se ga držali in je šlo dole, so potem malo popustili, so spet padli v lukno, so se spet dobili skup, so se v pol dneva zmenili. Mi smo pa, pa nekje 16 milijonov, mi smo pa 2 milijona, se znamo že 20 let, se znamo zmeniti, kaj bo šlo narediti. In mislim, da bo treba narediti na vseh teh nivojih, kjer lahko kaj vplivamo, od nivoja države, se pravi vlade in na makronivoju, preko teh srednjih nivojev naše regije, naši sektori, preko podjetij, delodajalcev in posameznikov, tudi sindikati se morajo zavedati svoje odgovornosti v takem položaju. Začne treba s tem, kot si bi rekel, nove volitve, fajn, ampak če bomo imeli spet 10 strank v parlamentu, ali koliko jih imamo, bo spet nastala računa koalicija, ki ne bo nič naredila. Prejšnja je nekaj poskušala in ni šlo, zdajšnja nekaj poskušala in ni šlo, ko so Nemci bili v krizi. Jaz sem takrat v Nemčiji, so edini tuje člane tiste komisije, ki je postavil gospod Schröder, za regulacijo njihovega trga dela. Schröder je postal kot član socialistične, kot predsednik socialistične stranke Nemčije, je postal eno program Nemčije, ki je bil nasprotju z interesi lastne stranke. Prosim? Ne, to Harc, ne, to Harc je bilo tudi tist njegova agenda 2010 ali 2012. Harc je bilo samo dodatno en element tega celotne strategije, da se izboljša nemški trg dela. Poglejte, ki so danes po 4 ali 5 letih, je njihova brezposelnost se pada zdaj pod 7%. Ampak on je takrat zavedno naredil program, ki je bil proti interesom njegove stranke, ampak v interesu Nemčije. In potem so šli na volitve in so šli zavestno v veliko koalicijo. Ker so in tista koalicija je postavila temelje temu, da je danes Nemčija, če tudi padla v krizo, je kot prva prišla iz krize in trenutno kaj dobro stoji. Ali smo mi sposobni naši politiki narediti eno konstruktivno veliko koalicijo? Ker dokler se bomo pečkali za tem različnimi stranki, od Zarec do Zahecev, do kam se to grejo, bo ta groza slovenska obstala. Ker so samo leni kompromisi, ki jih delamo. In zato se stvari ne premakne naprej. In poskušajo zdaj vlade povedati, kaj ne naredimo, ne razlijo pa zakaj in kako bomo naredili. Premalje dialoga, konstruktivnega dialoga. Mi nimamo kulture, kar je gospod Simoniti rekel, mi nimamo te kulture, ampak konstruktivnega dialoga. In jaz sem že enkrat predlagal, da bi naredili ta slovenski triglav. Vlada, delodajalci in sindikati, da jih nekam zapremo, kot pri velitvah papeža in nek spustimo ven, dokler ne pride bil din, da se bojo zmenili. In potem, da si ogledamo, analize lahko delamo še in še, tiste stvari, ki nas vlečejo dol, so jasne. In brez sodelovanja vseh teh nivojev, vlade, delodajalcev, regij in občin, ki jih imamo še in še, ne vem, zakaj jih rabimo 250, kako jih imamo, in posameznikov, če ne bo vsak nekaj doprinesel temu, ne bomo prišli na zeleno vejo. Stvari, ki so za analizo jasne, ampak če se gremo od analize in jamranja, da gremo v optimizem in akcije. Namesto afer, da bi imeli akcije, to bi bila moja želja. In to lahko se pogoče res poskočujemo, da rabimo novo, da rabimo volitve in eno novo vlado, ki bi imela jasno večino, kakršna koli že je, ena sama stranka bo dobila večino, kar je v Sloveniji zelo malo verjetno, če ne, potem greste s Krpjanča pa Pahor in ne nekaj naredite, ne da drugo zakažete. In to bi bilo, to je potrebno narediti in potem bomo potegnili celo Slovenijo za sabo. In da se združimo in se rekel, mi smo razcepljen narod. Je naša, je vrša, smo črna, je rdeč, je bilo, kaj ste, ne, kaj je to. In to ne rabimo. Mi rabimo eno koncepcijo Slovenije, ki je gospodarska, ampak je družbena koncepcija, se strinja s tem. In civilna družba, ki ste rekel, ima tukaj lahko velik vpliv. Zdaj, jaz dolgo čudujem tega pestirja, ki nekaj tam jih napada na različnih koncih krajev. To je en model ene mehne iniciative civilne družbe. Mi rabimo več tega. Ja, ampak, ali pa Francozi, jaz sem šel v Franciji, Francozi, če kaj napaše, grejo na cesto. In povejo jasno svoje mnenje, ne vlada je začela bolj upoštevati. In tega pri nas še ni, pri nas je preveč bojazni, jaz imam čest občutek, rekel je Božo Minu, da je pri nas strah stvari odkrito povedati,